Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci. Nocoj bomo spregovorili o tem, kako pomembna je komunikacija med starši in otroki. Z menoj studio je Mihaela Kovač, ki je družinska terapevtka. In Mihaela, prvo vprašanje, kako se sploh pogovarjati z otroki? Ja, bi lahko rekli, da pogovarjanje oziroma komunikacija, da je to nekaj res tako vsakdanjega. V bistvu vse življenje se s tem ukvarjamo. In da je to nekaj, kar enostavno znaš, ne. Ampak, če tako pogledamo, pa to ni tako enostavno, ker ko vidiš otroka, recimo, ne vem, mogoče pogovarjati se ni težko o kakih takih stvarih, ne vem, ko imaš, načrtuješ recimo, kam greš, kaj počneš. In takrat, ko imaš nekaj čas, ko si dobro razpoložen, se dobro počutiš, ko tudi otrok se nekaj dobro počuti. Ponavadi vikendi, recimo počitnice, to nekako kar steče, ne. Pojavi se pa res takrat težave v komunikaciji, ko pa dejansko se ti kam mudi. Ko imaš en kup obveznosti, ko prijaš mogoče zvečer iz službe čisto odklopljen in utrujen, ne. In takrat se pa res pol pojavi ta stiska v komunikaciji, ker enostavno tam ne vidiš več tistega otroka, ker resnično je, ne, tiste potrebe, ki jih on ima, ampak nekaj čist drugega, ne. Kako pa vzpostaviti ta stik, ne, da ne zamre ta komunikacija, tudi takrat, ko smo utrujeni, ko nimamo časa? Ja, jaz mislim, da je res važno, da tam res se probamo ob otroku umiriti kakorkoli, ne. Ker otroci so, bi rekla, mojstri v tem, da znajo našo stisko. Oziroma, ne vem, karkoli se v nas dogaja, naša čutenja, ne, otroci takoj prepoznajo. In seveda reagirajo ponavadi na ta način, da bi tudi mi ta čutenja nekje začutili, ne, nam na nek način pomagajo, tudi s svojim, ne vem, izzivanjem recimo. Ne vem, pri mlajših se mogoče pojavi kakšne težave z oblačenjem, recimo se ti mudi, ne, moraš hitro iti, pa si na igralih, pa bi želel iti domov, ne, ampak kar bi še 5 minut podaljšali, pa še 5 minut, pa še sem enkrat, ne, pa pol tisti enkrat se raztegne na 10, pa še sem enkrat, ne, pa pol gremo. In tu se pol ponavadi začne, ne. Da dejansko sploh mi vidimo, kaj je res tisti problem tam, ne. In potem starši, ko opazijo ta problem, naredijo kaj? Kaj bi naj naredili, ne? Ja, najprej videti, kaj otrok res od nas želi, potrebuje, ne. Se pravi, je njemu res pomembno še tam tistih 10-krat se zagugati, ali on tam nekaj drugega od nas pričakuje, ne. Ali se tam res želi sem stik na nek način dobiti, ne. Ja, in včasih je lahko stik tudi to, da mama vsako sekundo reče, ej, zdaj pa res greva domov, zdaj, ampak ne, zdaj pa res greva, zdaj pa smo že 5 minut tukaj, zdaj pa res greva, ne, je tudi to lahko včasih stik, če ga nekje na drugačen način se ne da dobiti. V takih primerih je verjetno res potrebna komunikacija, ne, da starš spregovori s svojim otrokom, ga vpraša ali ga pusti, da ga kasneje vpraša, ali takrat tisti dani situaciji. Ja, jaz mislim recimo v eni taki situaciji, ko vidiš nekje, da otrok nekje proba tiste meje, ki so postavljene, ki jih ve, da so, ne, nekako proba kršiti, ne, da se tukaj res tega otroka začuti in da se vidi, da on ne rabi v bistvu tistih 10-krat zagugan, ker mu je v bistvu čisto vseeno, če je bil 1 uro na igrišču, mu je čisto zadosta, ne, in mu je čisto v redu iti domov. In je fajn, da starš to ve, ne. Da otrok tam ne izsiljuje zato, da bi, ne vem, zato, da bi mene prizadel, ali pa da bi, ker je ne vem koliko razvajen, ker je ne vem koliko naporen, ampak enostavno zato, ker je to na nek način trening zanj. In da jaz tukaj zdržim, ne, in da res rečem, glej, zdaj pa greva, ne, da se že prej pomenimo o tem. Se mi zdi, mi smo zelo tako natempirani, ne, situacijsko komunikacijo, da bi zelo, aha, zdaj v eni situaciji pa eno stvar rešiti, ne, ampak ta komunikacija v takih situacijah je ponavadi najtežje jo razviti in tudi nekje speljati, ne. V bistvu komunikacija je en tak proces, ki traja, bi rekli, vse življenje. Od takrat, ko otroka domov prineseš, ne, ko komuniciraš sem prek joka in prek tega, da ti probaš tistem joku ugotoviti, ne, kaj otrok od tebe, ne vem, v eni fazi potrebuje in kasneje potem nekako ta jok dobiva drugačne izraze, ne. Ja, prve besede pa prve izbruhe trme, pa prve, ne vem, težave, recimo. Zdaj, ko ste omenili te težave, pa prvi izbruh, ne, kako pa starši razumejo te otrokova sporočila?
Ja, zelo pogosto se zgodi, ne? Če si predstavljamo enega trmastega otroka, recimo v enem takem izbruhu, ko ne vem, v trgovini ni dobil čokoladke in se ti tam vrže na tla, ne? In tam vsi gledajo, ne? Sebi poznamo take slike. Ja, pa tam sosedi, pa še trgovka, pa še kdo mogoče reče, joj, ta mamica pa čist, kako je tega otroka razvadila, ne? In je tukaj važno, da se res da se starši nekje osredotočimo takrat na otroka. Ne na tisto okolico, da tisto pozabimo, ne? In kaj se res s tem otrokom dogaja? In ja, en tak izbruh nas tudi eno stisko prebudi, kaj nas je sram, smo jezni na nek način, ne? Ne vemo, ne moč, ne vemo, kako bi mi pomagali, ne? Ampak je tukaj važno, da ločimo, kaj jaz doživljam, pa kaj ima otrok doživlja, ne? Da zdaj njega ne začnemo obravnavati kot nekoga slabega, ki je nekaj, ne vem, koliko je razvajen, koliko je slab, koliko je nemogoče, ne? Ampak ja, kot enega otroka, k stiski, ker pač tiste čokoladke ne dobijo, ne? In to zdaj ne pomeni, da bom jaz zdaj, da ne bom ga spravila stiskom, pa zdaj vsakič čokoladko kupila, ne? Ampak da, ja, da je čisto v redu, če on tistega ne dobija, ne? In da je čisto v redu, če on tudi joka zaradi tega, ne? Ampak da ta jok za nič ne spremeni. Katere so pa tiste otrokove potrebe po neki komunikaciji, oziroma kako lahko to opredelimo, to potrebo po komunikaciji? Ja, bi rekli nekako otrokove, pa jaz mislim, da lahko to kar posplošimo na kar naše potrebe, splošne, ne? Tudi naše potrebe. Se mi zdi, ja, imamo ene take čisto osnovne, recimo, potem, da si močan. Jaz mislim, da vsi to poznamo, ne? Da ko nekaj delaš, da imaš občutek, da si tam uspešen, da ti stvari tečejo, da gre, ne? Da si močen v eni stvari, pa naj bo to kot žena, recimo, kot mama, kot v službi, recimo, kjerkoli v eni taki situaciji. In starši tu zelo hitro, recimo, otroko nekako probamo nasprot prihajati, ne? Ko je majhen, pa se še ne zna čist dobro oblečna, ne, pa mu zelo hitro tisti štramplek pomagamo gor potem, ker se on z njim muči. Pa mu hočemo, ne vem, bi že lahko mogoče sam jedu, a ne, pa mu malo dalj časa, kakor je nujno potrebno, dajemo usta, ker pač pol je bolj enostavno za nas, ni nič popacano, ne, otrok je čisto, njega ni treba preoblačiti. Ampak čisto enih takih situacijah se pa v bistvu otrok zelo zgubi izkušnjo, a ne, čist te moči, da on vlada svoje telo. Ker tisti oblečen štramplek je za otroka, ki ga si samo obleče, pa tudi, če je obrje na robe, a ne, da so tiste črtke, ko se morajo biti peritki naprej, a ne, je to za otroka neki največji dosežek, ki ga lahko dobi, a ne. In če mu mi to odzamemo, ko mu prehitro tist gor potegnemo, pol otrok to moč proba iskati na drugih nivojih, a ne. Ja, recimo tam v trgovini, ko se vrže na tla in na tak način pol proba pokazati, le, se mi nič ne more, se sem jaz močnejši, a ne. Ja, pa v bistvu to je ena čisto taka potreba, ki je čisto normalna, ne, ali pa če gremo pol kasnej, recimo k najstnikom, ne vem, klasika, premikanje ure, recimo, nikoli niso za dosti dolgo od zunija, ne, ali pa ne bi delali domačih nalog, ali pa sobe pospravila, to je tudi ena taka klasika, se mi zdi, kakor ne bi sobe pospravljali, a ne, pa še sploh ne takrat, ko mami reče, ali pa ati. In tu se treba zavedati, da otroci tu res iščejo en občutek, da so močni, a ne, da imajo nek vpliv na stvari, ki se jim dogajajo. Zdaj, če se vrneme nazaj na tisti primer, ko ste rekli otrok v trgovini, ko se vrže dol, ki ste rečno joče in tako naprej, kaj se pomembno, da takrat ta mama oziroma ata vztraja tam, da pač otrok ne dobi čokolade, ne, oziroma zgar, kolik že izseljuje s tem jokom, ali pač popusti, oziroma popustita in mu pač kupita tisto stvar, ne. Kaj za izgojnega vidika, kaj je boljše, če lahko tako je reče. Ja, najprej vedeti, kaj otrok res hoče, a ne? In se zaveda, da tam v tistem trenutku res, ja, tista čokoladka je nekaj, kar si on zamislil, ampak da ne rabi tega, a ne? Otrok rabi, ja, tam starša, ki vztraja ob njem, ki je pripravljen, prenese tisto težko občutje, a ne? Ker otroko en tak napad trme doživi, on dejansko ga nič ne potolaži, a ne, lahko ti ne vem, kaj okrog njega delaš in ne vem, koliko čokolad dobi, pa ne bo njemu nič boljše, a ne. In je on rabi tam, da si zdržiš in da počas bo tudi on razumel, da to ni nekaj groznega, ko ga preplavi očutenje, ampak da je to nekaj, kar čist se da zdržati. Ja, in s tem, ko bi mu mi kupili tam čokoladko, on nikoli ne bi dobil te izkušnje, a ne. Da je tista jeza, ki ga tam preplavi, tisti bes na nek način že, da je v bistvu čisto v redu, a ne.
In potem počas bo on tudi lahko besede za to dobil. Ob naši pomoči, seveda. Če se tu ozreva na vzgojo, poznamo permisivno, avtoritativno in tako naprej, pa bi nam lahko kaj v teh stvarih povedali, oziroma v teh različnih tipih vzgoje. Ne? Katera bi naj bila najbolj primerna za določenega otroka? Ja, ta vzgoja, bi rekla, je zelo... Zelo se spreminja, ne. Ja, je bila nekaj časa zelo taka ena taka vzgoja, avtoritarna, bi lahko rekli, a ne avtoritativna, ko je v bistvu zelo jasno strukturo postavljala, zelo jasne meje, zelo se je naprej vedlo, kaj, kdo počne, kira je vloga, a ne od koga. Ampak tudi s časih z udarci, tudi z enimi takimi grdimi besedami, recimo, v kričanjem. In dejansko so bili otroci tudi tisti, ki so pač delali stvari zato, ker so tako rekli, ali starši, ali učitelji, ali ne vem, kdorkoli druga, ne, ena avtoriteta. Niso delali zato, ko bi sami čutili, ko bi sami nekje si to želeli delati. Ne. Druga skrajnost, bi rekli, je spet permisivna vzgoja, ne, ko v bistvu pač ni enih pravih mej, ko se v bistvu otrok v polnosti prilagodiš, ko postane nekje center cele družine, center pravzaprav vsega, ne. Tist, kaj si on želi, je, to dobija, ne. Ni nejev, ni enih zdravih mej, bi človek rekel, ne. In v bistvu otroci, bi rekla, pri teh zgojah, ki sta si v bistvu zelo na nek način različne, nekje pa čutijo isto, ne. Niso slišani, niso začuteni, niso v stiku s svojimi starši. Potem pa je tukaj še odgovorna zgoja. Ja, bi človek rekel, ja, ena vzgoja, ki pa nekje uravnoteži te dve skrajnosti, bi jaz rekla, no. Ker otrok v bistvu je enakovreden član družine, ne v smislu, da bo zdaj on odločal vseh stvarih, ne, ampak enakovreden v smislu, da se ga spoštuje, da se ga ima rad brezpogojno, a ne. Da si ne rabi zaslužiti z ali svojim vedenjem, ali z ne vem čem, ne, svojimi uspehi, da ga imamo radi, a ne. Da ga sprejme tako, kako je, a ne. Krati pa mu seveda tudi postavimo meje, da tudi mi imamo nekje en prostor zase in da krati tudi njemu ni vse dovoljeno. A ne. Se pravi, bi rekli, ja, da ne postane center družine, ampak njen člen. En član, ki je zelo pomemben, ki se zavedamo, da je ranljiv, da rabi več prostora, da rabi veliko pozornosti. A ne. Ampak krati pa ni vsa pozornost njemu namenjena, to nekje. Govorila sve o komunikaciji med starši in otroke. Kaj pa zdaj komunikacija med samima partnerjema oziroma staršema? A je ta vidik tudi pomemben, da če ona dva med sabo dobro komunicirata, da potem to lahko lažje prenašate na svojega otroka oziroma lažje s svojim otrokom komunicirata? Ali je tudi ta povezava kaj pomembna ali ni pomembna? Pač odvisno od vsake družine, partnerja, različno, kako? Jaz mislim, da je to zelo bistveno, a ne? Ker zelo težko bi en otrok, ki ne zna komunicirati, bil v enem odnosu, ker pa partnerja komunicirata, ne? Ker nekako se mi zdi komunikacija ena stvar, ki se ne da ločeno obravnavati, ne? Če lahko nekje z možem komuniciraš ali pa ženo, a ne? Pol lahko tudi z otrokom nekje vzpostaviš ta odnos. In tu je tisto bistvo, ko se mi zdi, se začne, a ne? Ker pri komunikaciji smo večkrat zelo na vse usmerjeni, a ne? In iz svojega stališča obravnavamo drugega. Si kar zamislimo, kaj nekdo doživlja, zakaj je nekaj naredil, zakaj ničesa ni naredil, zakaj se vede na tak način, kot se vede, a ne? Tako pri partnerju, kot pri otroku, recimo. Ja, on se joka zato, ker se je to pa to zgodilo. On nagaja zato, ker pač je, ne vem, nagajil, recimo, ali nekaj takega, a ne? V bistvu je pa tam en čist drug razlog, a ne? In je važno, da se vi mi tega zavedamo, da to vedenje drugega v bistvu nima nobene zveze z nami. Se pravi, ja, to, da moj otrok joka, nima nekje neke veze z mano, a ne? Ja, ima v smislu, ker on to men s tem sporoča, a ne? Da mu je težko, da nekaj rabi, a ne? Ampak jaz ne vem, kaj je to, dokler se ne potrudim izvedeti. Kaj pa ta komunikacija med očetom in hčerko oziroma materjo in sinom oziroma potem obratne razmerje. Če je hčerki hudo, kam gre najprej? Ali do matere ali do očeta oziroma sino?
Gre najprej k očetu ali kasneje k materi? Ja, jaz mislim, da je to zelo odvisno, ne? Ampak jaz gledam recimo tako, se mi zdi otroci na splošno, eni so različne stvari, ko jih poveš različnim staršema, ne. Recimo, ne vem, ko dobil otrok šoli petko, bo prvo tekel verjetno očetu, a ne, pa bo očetu se pohvalil, jaz sem petko dobil, pa je nekaj uspelo, a ne. Ja, ko bo pa imel, ko bo pa padel recimo, ali pa bo kaj bolan, pa jaz mislim, da kar večinoma se na mamice obrne, a ne. Pa povejo, ja, mi je težko, a ne, pa tudi prijokajo se, jaz mislim, prej k mamcem, kot pa k očetom. Ker nekje že v sami naravi se mi zdi, da nekje mi mame damo otrokom, ja, res tisto nežnost, tisto sočutje, tistih začutimo, a ne, se nekako čutijo sprejeti. Nekako k očetu pa bolj grejo z enim taki uspehi, ko neki fajn naredijo, a ne, ko jim neki rata. Mogoče ja tudi sporazi, recimo, ampak na en drugačen način oni govorijo očetom, kakor mamam. Pri očetih so bolj pogumni, bolj samozavestni, bi človek rekel, a ne. Ja, in bi se še mogoče malo vrnil, ja, čisto na tiste potrebe, a ne, ko smo govorili. Ker tudi, recimo, v komunikaciji, tako med očeti in med mamami, ne, in seveda tudi z otroci, so zelo pomembne, a ne. In tisto osnovno, bi rekla, je res tisto primarno, bi rekla, je stik, a ne. Se pravi, nekje, zakaj mi se sploh pogovarjamo? Zato, ko si želimo biti povezani, ker vse to je edino, kaj imamo. Če mi dve zdaj tukaj ne govoriva, ni stika, ne, ni česar. In isto z otrokom. In zato je res tist, jaz mislim, da otrok karkoli počne, ponavadi počne za to, da bi nekje vzpostavil ali pa ohranil en stik. Ja, tudi če včasih odbija, tudi če včasih dela stvari, ki nam grejo zelo na živce, a ne. In mogoče tudi zaradi tega dobi pol na nek način negativen stik, se pravi, ga kregamo, smo jezni na njega, ne vem, ga udarimo recimo. Ampak to je za otroka še vedno boljš, kakor pa da ga ne bi opazili. In je to zelo pomembno, se mi zdi, da starši se tega zavedamo, ne? Da otroci nas rabijo. Da smo pozorni z njimi, oni nas ne rabijo, a ne, da se ne bi to mislil, da je 24 ur na dan, a ne. Ne rabijo na 24 ur na dan, ampak rabijo, da takrat, ko so z nami, da jih mi res sprejmemo, da jih vidimo, da je za nas ni vse ena, so oni doma ali niso, a ne. Da jih opazimo, čutimo, tudi če jih je več, a ne, da ima vsak tam svoje mesto in da bi ga pogrešali, recimo, če ga ne bi bilo. Ne pa, da doživljajo, recimo, da so napor, da so nam odveč, a ne, da bi bilo boljš, če bi šli za par dni nekam na kake počitnice, a ne, da se jim jaz oddahnila. Pa je tudi fajn, če grejo, a ne? Ampak z enim drugim vzdušjem. Da grejo, ker si to želijo, ker je to za njih pomembno, ne pa zato, ker morajo iti. Sada, če lahko še prosim za kakšno zaključno misel o komunikaciji? Ja, res, komunikacija je res en tak most, se mi zdi med nami. In je v bistvu zelo težka, ker je tako, a ne? Da bi nekje si kar želeli, da bi nas nekdo razumel brez besed. Si še vedno želimo, a ne? Ampak je pa dejansko, dokler ne govorim, dokler ne povem. In se ne naučim govoriti, me drugi ne bo slišal. In jaz mislim, da je to največje darilo, ki ga lahko otrokom damo. Da se oni naučijo govoriti o tem, kako se počutijo, kaj jim je, a ne? Kaj rabijo. In da jih mi slišimo, a ne? Ker bo pol to nekje ohranili tudi v kasnejših odnosih, pa tudi na splošno. Med vrstniki, v šoli. Hvala. Spoštovani gledalci, kot smo lahko slišali, je komunikacija most med nami. Zato lepo negujmo to komunikacijo, najprej med sabo in potem prenašamo to tudi na svoje otroke. Lep pozdrav!